je konc. Ali imaš mogoče kot vprašanje kakšne nove rotarijske cilje? Ker nisem glih najboljšega zdravja. Imam zdajle, vse sem samo 4 dni tukaj v Sloveniji zdaj. Bom mogel si vzeti en mesec časa, da bom vse tole prešal, to veš, ker v vseh predalčkah je pohon rotorja in tako, kar sem že prej rekel. Jaz sem prinesel vso korespondenco, ves material vašemu klubu, ker to je vaš klub, to je vaša zgodovina. Jaz se bom poskusil oddaliti od tega mojega programa. In ne pozabiti, jaz sem imel še Karibske otoke, Trinidad, Tobago, San Lucia, ki so bili programi, Malawi, poslušajte, Malawi 10 let. Bom se verjetno mečken ustavil, ampak s tem ni rečen, da bom manj rotarijanca, kot sem zdaj. Za Slovenijo pa, ja, je nekaj, pa noben ne ve. In to je v Sloveniji se je začel nekaj, ko sem opazil na TV, ki se mi zdi, da je vse podpore vredno. In veš, kaj je to? Hospes v Ljubljani. To je dom za ljudi, ki so na smrtni posli. Ja. Jaz že preden sem šel sem, sem to videl, mislim videl pa vedel. In sem govoril z direktorico tega v St. Catharinesu, ki je rotarijanka, ampak je ženska. Uh-huh. In sem rekel, pošluš, jaz grem v Ljubljano in sem tole bral. Model mi je bil Kamnik, pa tiste bolniške sestre, pa doktori, pa te izbinove, ne. Sem rekel, pošluš, Margareta, jaz grem v Ljubljano, pa ne vem, kje so. Ne vem, kaj delajo, vem, da imam 4 ali 5 postelj. Sem rekel, če pride glih do tega, a vip sprejel sem le kakšnega, ne pacijenta, z osebja hospes. Pa in mečkem pokazal, kako se to gledilo, sem rekel, se mogoče, oni boš delajo, kot vi. A bila pripravljena sodelovati, tako da te ni treba več klicati. Svede, kadar češ, Rajko, kadar češ, to spav. Ker ne pozabiti, jaz nisem lep, sem bolj debel, kot lep, ampak imam ogromno vpliv v klubu. Je bila pres pripravljena. Zdaj pa, če do tukaj prišel, kakor vem, se tam nekaj za Ljubljanco, če do tukaj prišel, pa če dala besedo, bi se dal kaj narest. Edin, kar je, jaz sem bil tako presenečen, ki je prinesel pred za tole odobril, ne odobril so pred, zdaj pripravljen, da sem v Ljubljano telefoniral. Telefoniral sem pa tja, ker je bilo v enem izmed slovenskih časopisov v zadnjih 30 dneh en članek. In sem telefoniral tudi gospe, če bi lahko z njo se sestal, da me tole zanima. Mislim, da je bila iz Maribora, pa me je tako odslovila na mrzu način, da ne ve, če bom kaj naredil. Ampak to bi bila ena stvar, ki bi me eventualno zainteresirala. No, jaz bi takole rekel, za zaključek mogoče enega razgovora, da sem osebno vesel, pa gotov še neki kolegov iz kluba, da smo s tabo 2/3 tele tvoje poti skupaj prehodili, se skupaj tudi pozabavali, kdaj tudi kakšno kritično rekel. In da sem se o tebe veliko naučil, pa upam, da pri tvojih naslednjih projektih
Da, ti bomo lahko tudi kaj pomagali, če bo potrebno v Sloveniji ali na tak ali drugačen način. Osebno pa mislim, da pa in upam, da bomo pa tudi realizirali pa ta cilj, da pa se ena delegacija, ena grupca iz Ljubljane oglasi tudi v St. Catharinsu in se na nek način tudi zahvali za vse klubu, vašemu klubu, skupaj s tabo in vsem odgovornimi, da so pomagali, da je do tega razvoja rotarijstva prišlo v Sloveniji, kot je danes. Tako, Rajko, hvala ti, pa še enkrat ti. Srečno, samo tole bom še rekel, ker že govoriš, da bi prišel se kdo iz Slovenije nam zahvalke. Ne, mi, Ja, klub, naš klub. vem, ja, razumem. Za tole bom samo še rekel, ker mi Ja. na jezik imam. V bivši Jugoslaviji ti veš, da so bili ljudje na določenih političnih položajih, bogova, še posebno, če niso govorili iz prahe, kot jaz. In je prišlo do tega, da je tam nekje 69. leta, nekaj tazga, in edi ima vso dokumentacijo, se slikam, fotografijo, se, da je prišel ambasador Jugoslavije v naš klub se nam zahvaliti in to s tem, da je bil govor in z njim preživel en dan. A vidiš? Zdaj pa še vi pridite. No, drži. Pozdravljeni. Hvala.